Zdravo, Anže. Živjo, Maruša. Dobar dan vsem vam, dobrodošli na podelitvi nagrad Netko 2020. Lepo vas je vse videti. To je bila pauza za aplavz načeloma. Ne. Okay. Organizatorja nagrad Netko 2020 sta register.si. Ki je dobil res fajn domeno, le kako? To je pauza za smeh. Ali pa tišino, ker vem, da je bila slaba šala. Dovolj slabih stvari izpostavljala bova samo najboljše, obljubiva. Kje sem ostala? Organizatorja podelitve nagrad Netko sta register.si, kjer pač registriraš domeno, in Gospodarska zbornica Slovenije. Ki je tudi očitno domeno kupila leta 93, ker ima gzs.si, tako da košija. Ja. Danes podeljujeva nagrade v 7 kategorijah in 2 posebni nagradi, ker si najboljši spletni projekti, podjetij, ustanov, uradov in posameznikov, ki domujejo na nacionalni domeni .si, zaslužijo pozornost. Nagrada Netko je pravzaprav odličje današnjim digitalcem, ki živijo, delajo, ustvarjajo online. In zato smo tudi online. Edini pravi razlog, da smo online. Valjda, zato smo letos online, torej ja. Na spletu online podeljujeva nagrade Netko in komunicirava slovensko spletno identiteto, ker podpiramo domače spletne projekte, razvoj, ustvarjalnost in domiselnost ustvarjalcev, ki spodbujajo uporabo nacionalne domene .si. Ja, in podelila bova 9 nagrad, naj spletna stran za otroke in mladino ter naj medijska in novičarska spletna stran pa letos ne bosta podeljeni, ker je bilo premalo prijav. Zato imam idejo. Okay. Kaj če registrirava odbita.si? V redu. In začneva pripravljati vsebine za mlade, ker potem pobereva naslednje leto obe nagradi. Novice za mlade in potem dobiva 2 nagradi. Točno to. Ok, začneva s prvo kategorijo. Lahko. Naj spletna stran za družbeno odgovornost. Si z delovanjem v svojem okolju družbeno odgovoren, torej v ospredje postavljaš skrb za sočloveka, pošten odnos do svojih uporabnikov in kupcev, trajnostno gospodarjenje z okoljem in spoštovanje predpisov v javno dobro. Nagrado dobi spletna stran, ki v družbi pušča nesebičen pečat na področju sociale, izobraževanja, zdravstva, kulture, družine, športa, varovanja narave ali tudi gospodarstva. In finalisti so Društvo Pomišlja SOS.si, izvajalec Kofein Design Razvoj vidnih sporočil d.o., naročnik je pa Društvo SOS. Potem naslednji finalist je Varni na internetu.si, izvajalec Kofein Design Razvoj vidnih sporočil d.o., naročnik Sicert Arnes. In pa Zdravje danes za jutri.si, izvajalec Idearna oglaševalska agencija d.o., naročnik Nacionalni inštitut za javno zdravje. In zmagovalec? Varni na internetu.si, izvajalec Kofein Design Razvoj vidnih sporočil d.o., naročnik Sicert. A nagrado smo dobili? Super. Vesela, da vest. Super. Hvala. Vam še hvala za to nagrado. Vprašanje varnosti na internetu je vedno bolj aktualno in veseli me, da je projekt tega področja dobil tako priznanje. Seveda pa hvala tudi Arnesu za povabilo in sodelovanje. Bravo, Kofein Design, naročnik je bil Sicert. Ja, in čestitke, da sta vsaj 2/3 videa v ležečem formatu. Dobro, Anže, to je več kot polovica, kar je zelo dober začetek, no? Ja, gre naprej. Naj spletna stran javne ali nevladne organizacije. Spletni projekt v javnem interesu, ki je pomemben za civilno družbo. Finalisti s svojimi projekti zagovarjajo idejo, ki družbi prinaša dodano vrednost. Informacije so na prijazen način predstavljene javnosti in izobražujejo, opozarjajo in spodbujajo k dialogu. Finalisti so kulinarična doživetja.si, izvajalec Idearna oglaševalska agencija d.o., naročnik Biotehniški izobraževalni center Ljubljana. Spletna stran Cankarjevega doma, izvajalec Enki d.o.o., naročnik Cankarjev dom.
in pa gov.si, izvajalec Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov, DOO, naročnik Urad Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. In zmagovalec gov.si, izvajalec Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov, naročnik Urad Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Najprej bi se rad zahvalil celotni ekipi Inovativ, ki je s svojim znanjem, izkušnjami in predanostjo izpeljala tako zahteven projekt. Hvala tudi ekipi osrednjega uredništva, ki skrbi, da imamo ves čas dovolj izzivov. Hvala vsem zunanjim sodelavcem, ki so v nekem trenutku prispevali, da je končni rezultat boljši, kot bi bil brez njih. Predvsem pa gre zahvala vsem urednicam in urednikom iz državne uprave, ki skrbijo, da je portal gov.si postal osrednje stičišče in nepogrešljivi vir informacij o delovanju državne uprave. Čestitke Inovativu in državi. Ja, in pametnim telefonom prijazno spletno mesto, ker smo pač leta 2020. Ampak to ni žal tako zelo samoumevna. Je pa mogoče ideja za koga, kako naj v 2020 izgledajo spletne strani. Ja, tudi v turizmu. Naj spletna stran za turizem, dogodke ali prosti čas. Svet turizma, dogodki, ustvarjalni hobiji. Spletna stran lahko opisuje lokalne ali svetovne turistične lepote, projekte in produkte. Ponuja vse bistvene informacije, lepe fotke seveda, tudi interaktivne vsebine. Različna področja, ki jim je skupna ponudba informacij tistim, ki si želijo potovati, se potepati, raziskovati, zabavati, učiti in se mrežiti. In finalisti so Čokoladna vas.si, izvajalec spletna postaja DOO, naročnik Luxury Glamping Resort Chocolate Village. Hostel Celica.si, izvajalec Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov DOO, naročnik Hostel Celica. In pa visitljubljana.si, izvajalec Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov DOO, naročnik Turizem Ljubljana. In zmagovalec Čokoladna vas.si, izvajalec spletna postaja DOO, naročnik pa Luxury Glamping Resort Chocolate Village. Čokoladna vas, idealna že po imenu. Ja, čestitke spletni postavi, super spletna stran. Razumem edino, zakaj hiše niso dejansko čokoladne. Imam boljše vprašanje. Sprejmajo vaučerje? Izjemno vprašanje, treba preveriti. Ja. Ok, kje sva? Četrta kategorija. Naj predstavitev produkta ali storitve. Finalisti so usmerjeni v prodajo in kupcem ali uporabnike nagovarjajo prek spletne strani. Z zanimivimi grafičnimi detajli, unikatno vsebino, edinstveno uporabniško izkušnjo, tudi elementi virtualne resničnosti ali umetne inteligence. Inovativnost je danes pač nujna za doseganje ciljev. In finalisti so Triglav.si, izvajalec in naročnik Zavarovalnica Triglav DD, Argeta.si, izvajalec oglaševalska agencija CNJ skupaj z Luna TBVA, naročnik Atlantik Droga Kolinska živilska industrija DOO in pa Gorenje.si, izvajalec in naročnik Gorenje DOO. Si pripravljen? Sem. Zmagovalec je Argeta.si, izvajalca oglaševalska agencija CNJ skupaj z Luno TBVA, naročnik PAM, Atlantik, Droga Kolinska, živilska industrija DOO. Živjo, Netko! Živjo, Netko! Hvala za nagrado. Izredno smo ponosni na spletno mesto argeta.com in zelo smo veseli dele nagrade, ki potrjuje, da delamo dobro.
Luni TBVA in CNJ-ju je uspelo s prenovo tega našega spletnega mesta perfektno prenesti bistvo znamke Argete, to se pravi. Kakovost, naprednost, prilagodljivost lokalnim uporabnikom in transparentnost tudi na splet. Zato velika zahvala Luni in CNJ-ju za odlično upravljeno delo in seveda hvala za tole priznanje. Hvala, Netko. Hvala, Netko. Hvala, Netko. Prosim, čestitke seveda. In hvala za podoživitev vseh sestankov v korona času prek Zooma. Kot veva, ne? Obstajajo boljše alternative, kot je Zoom. O tem sva že, brez skrbi bova kdaj drugič. Greva naprej, na peto kategorijo. Najpredstavitev podjetja ali startupa. Spletne strani z domeno .si so del poslovnega sveta in izražajo vizijo, poslanstvo in vrednote malega, srednjega ali velikega podjetja. Kategorija nagrajuje tiste spletne strani, katerih primarni cilj je predstavitev podjetij na drugačen, inovativen način. In finalisti so Squarme.si, izvajalec SME Kreativna produkcija in to je tudi naročnik, Vitrans.si, izvajalec SPRD Digital, naročnik hotel Vitrans in pa Medwise.si, izvajalec in naročnik Medwise.do. In nagrado Netko 2020 za najpredstavitev podjetja ali startupa dobi Squarme.si, izvajalec in naročnik SME Kreativna produkcija d.o. Sem zdaj le zaplavil malo. Jaz sem mislil, da ti že vmes. Ne, bom. Nočem te pa nekdo prekinjati. Lepo zdrav vsem skupaj, sva Luka in Sebastijan iz kreativne video agencije Squarme in sva presrečna za nagrado najpredstavitev podjetja ali startupa. Squarme.si. Tako kot pri naših video izdelkih je bilo tudi pri spletni strani, je bilo glavno vodilo to, da je nekaj odštekanga, nekaj privlačnega. Napiše se Squarme.si. Tako. In da izstopa, a ne? Tako da... S kujom. S Quareme.si. To. Po angliščini pa. Tako da rade pa bi se... Pa tudi skume krajše.si, a dela tudi .eu. Ok. Lepo zahvalila. Ej, konc. Dizajnerju Klemnu Selakoviču. Hvala, konc. Se nam zdi, da je končni izdelek res dobro. Squarme.si. Tako da hvala. Hvala, Klemen. Hvala. Čestitke, Squarme.si. Ja, pogrešal sem edino v videu, kako točno se črkuje spletna strana. Ponovim? Ne, kulje. Cool. Okay. Naslednja kategorija, Anže, jaz bi kar vsem dala nagrade, ki se jim strani niso sesule zaradi obiska, ali pa vsem, ki so zmogli pakirati vse, kar smo besno nakupovali v preteklih mesecih. Ja, najspletna trgovina. Najspletna trgovina. Spletno nakupovanje postaja standard, ki naj bi ponujalo dobro in predvsem varno uporabniško izkušnjo. Letošnji finalisti so zagotovo primer dobre prakse, ki ponujajo inovativne, izvirne produkte ali uporabne tehnološke storitve. V to kategorijo so se prijavili spletni trgovci, ki jim je mar za sodobne potrošnike in sledijo digitalni ekonomiji. In finalisti so Triglav.si, izvajalec in naročnik zavarovalnica Triglav.d.d., Glasmacher.si, izvajalec Enki.d.o.o. in naročnik Glasmacher, in pa Gorenje.si, izvajalec in naročnik Gorenje.d.o.o. Zmagovalec pa... Gorenje.si, naročnik in izvajalec Gorenje.d.o.o. Z novo bazo zagotavljamo natančnost produktnih informacij. Automatizirali smo uvoz produktne informacije iz zalednih sistemov na splet. Optimizirali smo spletne strani in uvedli nove standarde na področju uredniškega dela. S chatbotom smo uvedli naraven način interakcije z uporabnikom. Z novo ekipo in razvijam prodajo preko spleta, dobra spletna stran ima ključno vlogo pri prodaji. Hej, registracija uporabnikov nam omogoča izboljšavo komunikacije. Se tako lahko pripeljemo bolj relevantne vsebine do svojih kupcev. Hkrati pa smo z novimi storitvami avtomatizirali tudi servisno podporo.
V Hisense Gorenje Europe smo si ob vzpostavitvi nove e-commerce strategije zastavili kot enega najpomembnejših ciljev tudi povišanje prodaje preko lastnih spletnih platform. Z novo prenovljeno spletno stranjo in trgovino Gorenje Slovenija nam je to že v času epidemije več kot odlično uspevalo in uspešno nadaljujemo z tem dobrim trendom tudi danes. Z novimi spletnimi stranmi in digitalnimi storicami smo izboljšali spletno komuniciranje in poslovanje. Obenem smo pripravili tudi novo platformo za pametne aparate. Nagrada je velik motiv za nadaljevanje projekta in priznanje za odlično ekipo. Si na gorenje.si! Bravo, Gorenje! Veš, da bi imela tisti Volkswagen hladilnik? Pa ugotovila sem v samoizolaciji, da nujno rabim še pomivalni stroj, pa pralni stroj, pa palični mešalnik, pa avtomat za kavo. Nekdo ne je da popust ali pa pač nekaj naštevati. Hvala. Hvala, cenim, Anže. Greba, naprej. Ja, in sva že pri kategoriji pred dvema velikima nagradama. Najspletna stran izobraževalnih in znanstvenih organizacij. Deljenje znanja, raziskovanje, izobraževanje. Kot je v tem sektorju žal navada z omejenimi sredstvi in kadri, ampak s to nagrado dokazujemo, da omejitve niso težava in da tudi slovenske znanstvene ter izobraževalne ustanove so ustvarjajo in predstavljajo pomemben del slovenskega svetovnega spleta. In finalisti so spletna stran Cankarjevega doma, izvajalec Enki d.o.o., naročnik Cankarjev dom. Kulinarično doživetja.si, izvajalec Idearna oglaševalska agencija d.o.o., naročnik Biotehnični izobraževalni center Ljubljana. In pa Bits.ly.si, izvajalec Enki d.o.o., naročnik Biotehnični izobraževalni center Ljubljana. In zmagovalec... Kulinarična doživetja.si, izvajalec Idearna oglaševalska agencija d.o.o., naročnik pa Biotehnički izobraževalni center Ljubljana. Koliko imamo? 30 sekund, Hvala. Na zdravje. In na kulinarična doživetja, pika si. Idearna kombinacija, skratka. Zdaj pa še dva velika. Ja. Ja. Tišina, ne? Zastopnjevanje napetosti, ali kako sva rekla. Ja. Oziroma logično bobna, ampak ne. Ja. Naj projekt Netko 2020. Ja, in zmagovalec je Argeta.si, izvajalec CNJ oglaševalska agencija d.o.o. in pa naročnik je Atlantik Droga Kolinska živilska industrija d.o.o. Čestitke. In še najizvajalec, ali ker smo v digitalnem agencijskem svetu, kar najkreativec leta 2020. Ja, in zmagovalec je Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov d.o. Čestitke. Portal Go.si je eden izmed najzahtevnejših projektov v zgodovini Inovativa. Razvoj portala je zahteval veliko našega znanja, izkušenj in predvsem sodelovanja.
Projekt je namreč pletenih ogromno urednikov iz državnih organov in drugih izvajalcev, ki skrbijo, da portal izpolnjuje svoje poslanstvo. Najlepše pri vsem skupaj pa je to, da pot še ni končana. Z ekipo Ministrstva za javno pravo in Urada vlade za komuniciranje se radovedno lotevamo vedno novih izzivov in portal nadgrajujemo. Tudi zato vas vabimo, da portal GoSi redno obiskujete. Obiskujte, ker tam so vsa priporočila, ukrepi, navodila, skratka. Ja, obiskujte v teh in tudi lepših časih. Grene čestitke najkreativcu, letos so to torej Inovativ, družba za razvoj komunikacijskih konceptov. To je to, ja. Ker jih imamo vseh 9, ne? Res je. To so bile spletne nagrade Netko 2020 na spletu. Hvala za pozornost. Anže, birokracijo imaš pa vedno ti. Ja, odbita dobita je seveda. Pardon. Polajkajte registar, pa GZS, posod, kjer so, pa netko.si ima tudi svojo spletno stran za naslednje leto, ko se mi dva prijavljava z najno izobraževalno novičarsko spletno stranjo za mlade. Se vidimo na spletu. Čau.